Reciklirano. Večerno nebo se je odločilo snežiti von iz kafetjere, ki sem že davno pustil odkrito v kuhini študentskega doma. V hemisferi kratkih telefonskih klicev je nekaterim stvarem namenjeno postati nekoristen odpadek, kot izpraznjena steklenička parfuma ali skupno tuširanje po seksu. V smeri urinega kazalca se v tla izpira von teles in se na drugi strani zemlje nabira v sredici ognjenika. Ta bo sladko vročino izbruhnil v naročje mladenke, ki je sveže umitih las pokleknila v jutranjo molitev.